dan. Dobro, dan. Dobro, dan. Dobro, dan. Vaše stranke danes ni bilo, zakaj? Ni prišel iz zdravstvenih razlogov. Konkretno? Iz zdravstvenih razlogov. Obravnava je bila preložena, oziroma smo res še ni začelo komentirati. Pride v sredi zagotovo? Predvidevam, da pride. Kakšno je vaše stališče okrog izločitve vašega klienta? Ni bil izločen. Vem, ampak. Sodišče predlogu odvetnika ni ugodilo in se zadeva nadaljuje. Tako kot je, predvidevam. Dobro dan, gospod Janša. Dobro dan, gospod Janša. Komentar prva obravnava je za vami. Sejo se nad zbran. Kaj ja. Kako pričakujete, da bo to sojenje trajalo? Prva obravnava se sploh praktično še ni začela. Torej se bojim, da se bo ta farsa vlekla dolgo. Sodnica je ravno kar po zaključku te obravnave dejala, da ne računa, da bi se obravnave odvijale dan za dnem, ampak enkrat na teden, se pravi, boste lahko spremljali tako televizijsko nadaljevanko. Jaz sem sicer naročil odvetniku, naj naredi prav nič v zvezi z postopkom, kar bi kakorkoli zavlačevalo obravnavo, vendar pa gre za neke osnovne pogoje, ki morajo biti zagotovljeni, da se razločno slišimo in tukaj te pogoje niso zagotovljeni. Odpirajo se podobno vprašanje kot pred 23 leti na vojaškem sodišču, se pravi primernost prostora za sojenje, primernost prostora za spremljanje strani javnosti, neustrezni pogoji za odvetnike, spisi v tujem jeziku, neprevedeni, ponovno se odpira vprašanje, v kakšnem jeziku sodijo slovenska sodišča in odpira se vprašanje, po kateri zakonodaji se lahko pridobivajo dokazi, ki jih slovenska sodišča uporabljajo. Tukaj gre za neko očitno nasprotje. Zostal, ampak to, vsaj kar se mene tiče, ni ključen problem. Ključen problem v zvezi z tožnim predlogom proti meni je, da mi vsebinsko ne dopušča branje. Jaz naj bi neugotovljenega dne na neugotovljenem kraju, na neugotovljen način dobil ne nagrado, kot zdaj pišete, ampak obljubo nagrado. Jaz pravzaprav ne morem dokazati, ker sem bil neugotovljenega dne na nekem neugotovljenem kraju, sploh ne morem braniti. Zato da je ta tožni predlog popolna farsa in popolna absurd. Tako da tudi tisti, ki so ga vložili, seveda ne računajo, da bodo to zadevo pred sodiščem dobili ali pa da bi jo so obsojen. Računajo pa na to, da bo to dolgo trajalo, da bo vsak ponedeljek tukaj 50 kamer, kot jih je danes, da bodo slike mene in ostalih, ki sedimo na zatožnih klopih, pač pripravljale slovensko javnost in da bo to imelo nek učinek. Poleg tega pa mi to jemlje čas. Jaz imam veliko dela in vsak ponedeljek se da tukaj pomeni, da imajo moji politični tekmeci veliko prednost v tem času, ko je policija razpada. In tudi to, da se je sodnica odločila, da skliče oziroma začne to sago ravno zdaj, je zelo nenavadno, kajti kot veste smo vsi zahtevali, da se to sojenje odvija prednost. So zato zakonski razlogi. To zakonito zahtevo mojega odvetnika je sodnica zavrnila. Potem pa je v času, ko je odločitno, da je koalicija razpadla, vseeno sklicala obravnavo. Enkrat je skratka začutila potrebo po prednostnem sojenju, čeprav stvar ni prišla na vrsto po sodnem redu, kot je na tem sodišču. In naslednja stvar, ki kaže na to, da se trudijo zavlačevati, je dejstvo, da so v ta paket vključili gospoda Wolfa, ki je v Kanadi in v slabem zdravstvenem stanju. Niso pa vključili gospoda Cekuto, ki je očitno edini iz Slovenije, ki je tukaj res dobil denar, vendar pa proti njemu postopek na sodišču še ne poteka. Gospod Wolf je danes manjkal, za naslednjič se ne ve, kdo prišel. Sodnica ga ni izločila iz obravnave, zaradi tega se sploh danes ni začela. Čeprav bi lahko kadarkoli zaslišan vsaj kot priča, ne vem, kdo že prišel. Tako da je vse kaže na to, da je velik interes, da se ta saga vleče čim dlje, da nam zame čim več časa in da se v tem času omogoča čim več medijskih manipulacij. Ali torej ocenjujete, da bo to sojenje, na katerem že bilo sojenje desetletja, imelo posledice na vašo politično kariero, na zadnje pojavljate se tudi v vlogi morebitnega novega mandatarja? Kot sem dejal že prej, preden smo šli v to stavbo sodišča, je to politično tožilska farsa.
Absolutno gre tukaj za politične motive. Na mojem Facebooku je danes ponovno objavljen obtožni predlog. Vsak si lahko sam prebere, kaj bi tožilstvo očita in vsak lahko sam ugotovi, da se pravzaprav pod temi očitki ne morem braniti. Tudi obravnava je tako peljana, da stvari ne morejo potekati hitro. Od tega, da odvetniki niso imeli niti mize, niti stole, do tega, da se vključi v postopek napačne ljudi, ki potem na sodišče nastavljajo. Ni tiste, ki bi jih pa morali v mojem mnenju vključiti in so dejansko dobili denar v Sloveniji, pa so pravzaprav izločeni. Torej, mislim, da tukaj dejansko tisti, ki so režirali so zadevo, niso veliko stvari popustili slučaju, tudi to, da so priredili že leta 2009 posebne tečaje za vse kazensko-pravne sodnike na Ptuju, kjer so predavali pač znani režiserji ali pa so režiserji te afere, gospod Kos, gospod Kečanovič, gospod Prah, kaže na to, da je celotno sodstvo v Sloveniji bilo pripravljeno. Postopki teče tudi v Avstriji na Finskem, kaj se nam pričakujete? Ne v Avstriji, ne na Finskem, ni vložene nobene obtožnice proti meni, ni nobenih pogojev za to. To, kar piše avstrijske obtožnice, ker sem neslabljen za pričo in se nanaša name, je pač dokazljiva laž in z veseljem to zavrnil in upam, da bo tudi tam čim prej prišlo do svojega in da ne bo trajalo. Če ne bo organizirano, kot televizijska saga, so to vse. Gledali smo se vašo izjavo. Prva obravnava je podana, komentar. Ko sem prihajal na sodišče, ste vprašali, kaj danes pričakujem. In odgovoril sem kot prvo, da nič posebnega. To se je popolnosti zgodilo. No in kot drugo sem odgovoril, da morda bom vse to izvedel, če sem v resnici dolžen. Je ti do danes, moram pošteno povedati, še vedno in ne veste, vem. Veste zdaj? Ne, po te obravnavi še ne vem. Tako da, to je moje glavno pričakovanje od druge obravnave. Vaš komentar, ko se boste vzadevali? Veste, kaj mi je najtežje? Da tožilstvo nima toliko denarja, da bi prevode plačalo. Jaz, ki sem pa v mojem življenju 2 milijona evrov dal davko za to državo, pa tle sedim in ne morem delati, ogrožen sem in podjetjem, zgubljamo posel po svetu, ker sem kriminalc postal, ker ste me vi lansirali v svet kot kriminalca, nisem pa storil ni ene malenkosti protizakonite. Hvala lepa. Še vaš komentar? Zdaj se ste sami pozitiv, kaj za komentirati. Kako? Kako se boste zagovarjali v nadaljevanju postopka? Je da bi kriv. Še kaj? Rekel je, da pričakujem.